Pozdravljeni. V današnji oddaji gostimo novomeško heavy metal skupino Black Diamond, ki od nedavne izdaje svojega prvenca Last Man Standing nenehno pridobiva na svoji prepoznavnosti in popularnosti. Glasbeni projekt Igorja Manjasijeviča in Bejca Vidmarja dopolnjuje izkušene imena, kot so povezane z zasedbami Divje jagode, Mary Rose, Prospect, The Drinkers, Obidil in Ophidian. Z mano v studiu pozdravljam vodilna člana Nejca in Igorja. Fanta, lep pozdrav v našem studiu. Živijo. Na samem začetku vam bi postavljeno vprašanje, odkot ideja Black Diamond? Ime nam je bilo zelo všeč, že od nekdaj. Ima ime kakšen globi pomen ali sem kar zveni dobro? Vsekakor nama seveda zveni zelo dobro, je pa tukaj tudi globi pomen. Se pravi, mi to nekako predstavljamo to alternativno sceno, ki je pri nas sicer na Dolenjskem zelo šibka, vendar se ne damo. In zdaj zakaj Black Diamond? Nekako vsi vemo, da komercialna glasba nekako naprej porinjena, se pravi, skoraj da pod nos se reče. Mi da pa nekako verjamemo, da tudi nekaj, kar ni toliko v ospredju, ima lahko svoje kvalitete, če si le malo bolj pozoren in pogledaš še malo, kaj se okoli dogaja. Zdaj mi povejte, kdaj ste pa vidva začela s temi resnimi demoposnetki? Prvi resni demoposnetki so začeli nastajati v začetku julija 2006. Takrat smo posneli komad Tears in Ice, pa malo zatem še Mastermind. Potem pa se je pač to nadaljevalo v naslednjih nekaj let. Dajte mi povedati, ko ste bila že v fazi snemanja teh, pravih demoposnetkov, sta povabila k sodelovanju kakšne glasbene goste, ali ste spet na vsega sami? Vsekakor na vokalu smo povabili Žanila Tataja, Žaka, nekdanji vokalist skupine Divje jagode, in kasneje Mary Rose. Gre za odličen vokal, človek prihaja iz Hrvaške, iz Reke, in nekako v njem so videli nekako referenco standarda, ki smo si ga zastavili v svoji glasbi. Ni bil pa on edini gost, ki je sodeloval z vami, ne? Vsekakor. Tukaj je bil še Simon Jovanovič, s katerim smo sodelovali leta 2007 pri skladbi Mastermind, in še Samo Urbančič. Z Samotom Urbančičem smo pred kratkim posneli še eno verzijo demota. Pridružila pa se je tudi Sandra Tomovič na vokalu, se pravi nekdanja frontgirl skupine Move Knowledgement. Še en odličen vokal. Tako da, kar se tiče vokalne sekcije, mislim, da smo imeli precej dobro ekipo. Zdaj, ko smo že omenili vse te pevce, kaj pa ostali inštrumenti, recimo bobne, bas, ste to snemali sama, ali ste imeli tudi tle goste, naprimer na določenih komadih ali pa mogoče na večjih? Sva posnela večinoma sama, razen mislim, da 2 komada je posnel Mirko Jokić, ki je bil takrat tudi član Black Diamond. Na bobnih je en komad posnel Robert Kovačič, zasedba Scaffold, ga mogoče bolj poznajo. Potem pa sodelovali so še mladinski pevski zbor iz Zlate vasi. Ja, ker na enih komadih, ko sem poslušal, se prav čutijo močne vokale tudi zased. Na Edge of Sanity je violino odigrala Šejla Usenik. To pa mislim, da so že vse naštelo vse, vse jih je kar precej. Dajte mi povedati, me najbolj zanima, ker ste prej omenila Žaka, on je legenda, bom rekel, on je en, po mojem okusu, en boljših, celo najboljših vokalov, bom rekel, še iz časov bivše Jugoslavije. Kako je prišlo do sodelovanja z njim?
ker on živi na Hrvaškem. No. Če mi lahko ti kaj poveš o tem. Ja, seveda lahko. On je v tistem času, ko smo mi začeli sodelovati, bil član Mary Rose, ki je slovenski band, tako da so nekako tukaj tudi pozabili na te morebitne logistične zaplete, ki bi lahko bili. In so enostavno zvohali telefonsko številko, poklicali, če je bil pripravljen odpeti kakšen demo komad, je bil pripravljen, smo se zmenili za pogoje sodelovanja in je stvar štartala in takrat nekako se niti nismo več ozirali nazaj, iskali drugih alternativ za vokal, zato ker so bili z vsakim komadom absolutno zadovoljni. Ja, vsekakor. Dajte mi povedati, koliko časa je pa potem trajalo to kompletno demo snemanje? Igor, če mi lahko ti poveš, koliko časa ste porabili, recimo, da ste te vse skladbe, ki ste se hoteli snemati kot pravi demo, koliko časa ste porabili za to, da ste dokončali ta? Ja, mogoče bo na koga zdaj šokiralo, ker bom povedal odgovor. Celih 5 let. 5 let je kar dolgo. Dolgo obdobje, vendar če povem še ta podatek, da v tem času torej nismo samo snemali, ampak smo še delali ostale pesmi. Se pravi, da je zraven nastalo še okoli 30-40 drugih komadov, ki niso šli na ta demo projekt. Ker so nekako ocenili, da konceptualno morda ne pašejo prav vse pesmi nekako v to, Da bi jih uvrstili recimo na samo končno plato, ne? Tako, pač in tematsko in stilsko, morda žanrsko. Dajte mi še nekaj povedati, opazil sem v bistvu, da na plošči so pretežno prevladujejo angleški teksti, se pravi tudi pesmi so v angleščini, razen mislim, da Lažne zvezde, ki je edini slovenskim besedilom komad, ki je uvrščen na samo ploščo. Dajte mi povedati, se mi zdi, da je slovenski jezik ni tako dober, ali sta imela vidva kakšne druge cilje, glede na to, da sta pretežno vse komade napisala v angleščini? Kako mi boš šnec, lahko ti odgovoriš na to? Slovenski jezik vsekakor ni neprimeren za karkoli. Je pa tukaj bila bolj stvar cilja benda, ki so se ga že na začetku zastavili zelo visoko in preko meja te države. In vsi vemo, da slovenski jezik v tujini pa ne gre. Ni takih možnosti. Lažje, sigurno. Žal. Da bi še nekaj dodal. So slovenske skupine v tem žanru, se pravi recimo tipa Requiem, odlična slovenska zasedba, ki imajo komade v slovenščini in seveda jasno dokazuje, da se da v slovenščini delati odličen heavy metal, hard rock in to sceno. Vendar je nekako tudi tle, kakšne so preference posameznega benda, se pravi, točno tako, kot je rekel Nec, kakšni so tvoji nameni, kakšne so tvoje ambicije, ali želiš iti ven, ali nekako vidiš svojo priložnost zunaj, ali se zadovoljiš s tem, kar je znotraj meja, pa morda zaradi tega moraš iti malo bolj v komercialne vode posledično. Vidim, da kdaj ste se potem, ste imeli že končane te pravi demo posnetke, pa odločila, da veste, zdaj pa čas, da gremo pa narediti prave studijske posnetke. Kdaj ste se odločila, da pač demo ne bo več demo, ampak jih bomo naredili studijsko? Ja, potem, ko so bili vsi demo komadi posneti, so poskušali doseči boljšo produkcijo na teh komadih. In zato so se potem tudi obrnila najprej za nasvet k Simonu Jovanoviču v studiu Revolucija, ki je tudi pel na Mastermindu. Je v bistvu celotno plato ste snemali pri njemu, se pravi celoten album je tam nastajal? Od začetka delanja albuma, se pravi ne več demo, ampak albuma je. Pravilno. Dajte mi povedati, pa ste bila potem, ko ste končali to snemanje v studiu, ste bila zadovoljna z vsem, ko ste končali? Zelo zadovoljna. Moram reči, da nismo pričakovali, da se da ta zvok dvigati na toliko višjo raven. In vsekakor bi jim priporočala ostalim bendom, da mogoče poskusijo s Simonom in tudi mi dva imamo namen tudi v prihodnosti še nadaljevati z njim. Človek, ki vsekakor ve, kaj dela in so zelo zadovoljni, zelo lepa izkušnja za to sodelovanje. Ker dejansko, upam si trditi, da takrat smo dejansko šele uspeli zvok dvigati na res profesionalen level. Na višji nivo, ki dejansko je zadovoljiv za en resen album. Ja, pa sta
mastering tudi delala pri Simonu, ali se je mastering sam delal potem končno, ko ste se posneli kje druge? Mastering nisva delala pri Simonu, čeprav je bil na začetku tak namen. Sva se pač odločila, da poskusila mogoče z tistim res svetovnim, najvišjim svetovnim nivojem. To je, se pravi, šla sta kam? Helsinki, Finvox Studio, mojster produciranja in masteringa Mirka Jusila. Aha, na Finskem. On je produciral bende, kot so Stratovarius, Nightwish, Deep Purple. Mogoče naši gledalci bodo bolj te bende poznali. Dajte mi še povedati, dih opozujem naslovnico, ne? Zanimiva naslovnica, ne? Kaj mi lahko poveste, kaj simbolizira, ne? In seveda, kdo nam je oblikoval? Pokazali velike. Naslovnica simbolizira ravno to, kar se recimo dogaja pri nas. Morda ne v tako, bom rekel, ekstremni obliki, kot prikazuje ta naslovnica, ampak pomen nekako je podoben. Torej izkoriščanje delavskega razreda, ki je čedalje bolj vidno povsod v naši družbi, ne samo v naši družbi, po celi Evropi. Se pravi, to neusmiljenost, ta socialni čut vidim, da je zelo padel v naši družbi. Nekako vidimo, da smo kapital še vlada. Ali ste izdala album, potem, ker bo že vse končano, se pravi Vitek, sam mastering na Finskem, v samozaložbi, ali ste znašla koga drugega, ki je bil pripravljen, da izda vaš album? No, album sva na srečo izdala preko založbe, ki sva jo dobila pred kratkim, se pravi nekako 3 meseca pred samim izidom albuma. Naj je kontaktiral Matija Prnavar, predstavnik založbe On Parol iz Kamnika. To je prva slovenska metalska založba, ki nekako podpira te nerazvite, neuveljavljene bende, za katere seveda meni, da so kvalitetni in da jim je vredno dati priložnost. Tako da potem pač kontaktiral naj jo preko maila, da je pač na spletu poslušal našo glasbo, naše demo posnetke in da mu je zadeva zelo všeč in da, če smo zainteresirani, da se dobimo na kakšnem sestanku, kakšni pijački, kakšno rečemo in morda se dogovorimo za nadaljnje sodelovanje. Naj zdaj mi povej, kakšni so bili odzivi potem domači in tuji na sam album, ko je prišel potem enkrat ven, ko je bilo vse temeljeno? Ja, odzivi so bili zelo dobri, treba povedati. Samo v bistvu sva vedela, da imava tako muziko, ki je zelo kvalitetna, ampak je seveda vedno lepo dobiti neko pohvalo od nekoga neodvisnega, recimo spletni portal Rockline nam je dal 5 od 5, sprav najboljše, kar je lahko. Dobri odzivi pa prihajajo tudi iz tujine, tako da sva s tem zelo zadovoljna. Frantje, kakšna je vaša trenutna postava, Igor? Trenutno sva seveda midva, ustanovna člana skupine, se pravi jaz in Nec in potem tukaj še Žanil Tataj, Jack, torej vokal. Se pravi človek, ki sodeloval z nama že v samem procesu snemanja demotov, je danes postal redni član skupine. Kdo so pa ostali člani, recimo, se pravi basist, bobnar, koga imate na bas kitari? Na bas kitari je Urban Medić. On je basist skupina Prospekt, ljubljanska progresivna metal skupina, odlična skupina, nama dvema ena najljubših slovenskih metal skupin. Lahko bi rekel na nek način najni glasbeni idoli, kar se Slovenije tiče. Tukaj je še Klemen Markel na bobni, trenutno bobnar pri skupini Drinkers, verjetno vsem znana skupina. Še en odličen tehničen glasbenik. Dajte mi povedati, preden zaključimo naš intervju, če imate kaj za sporočiti vašim fanom, pa morda tistim, ki vas še ne poznajo, še niso poslušali albuma in tako naprej. Jaz pravim za vse, ki jim je ta glasbeni žanr blizu, torej hard rock, heavy metal scena. Predlagam, da
si nabavite naš prvenec, Last Man Standing, ki se sami pripričate. Kje se da kupiti? Imate že v prodaji? Ja, trenutno ga lahko kupite preko nas, se pravi, neposredno od nas. Preko spletne strani imate verjetno. Tako preko našega, lahko ga naročite preko našega maila, se pravi blackdiamond.muzika@gmail.com. Zdaj v kratkem pa planiramo, da zadeva pride še v te malo večje trgovske centre, kjer upamo, da bodo dosegljivi vsem, ne? Tako Miller, Big Band in podobne zadeve. Fante, jaz se vam zahvaljujem za vaš obisk in intervju. Želim vam srečno, uspešno na poti, glasbeni seveda, da vam čim prej uspe priti tudi v tujino, da vam je to cilj, bil že v samem štartu. Tako da še enkrat hvala lepa za obisk. Hvala tebi.